Ta video je v slovenskem jeziku. This video is in Slovenian language. I will have one also in English, translated to English and so on. It's like this. Gospod Gedro. Gedro iz Novega mesta. To je lasnik slavne restauracije s čevapčiči. Je vprašal 21. Bil je incident tam ob 8. uri zvečer. Iz mojega vidika s tem, da bi seveda pomagal. Pa še vedno ne vemo, kako se bo zadeva stekla. No, ampak v bistvu jaz to zadevo tako vidim. Bil sem v bolečinah, moram priznati. Zaradi tega danes je 23. To se je zgodilo 21. v večernih urah, tam okoli 8. ure. Nisem bil nekje prisoten, nekjer včeraj. Bil sem res v bolečinah, vratno vretenco in tako naprej. Je bilo kar v zanimivem stanju, vse telo je bilo kar dobro premikasteno. No, šlo je za dva, eden je bil prav varjak, gospod, sin od gospoda Gedžeta in za samega gospoda Gedžeta. Gospod Gedžo je powerlifter, judo in takšne stvari. Treniral celo življenje, svojega sina učil, treniral in tako naprej. Sin njegov pa športnik. Ne bom šel naprej od tega, kar sem že napisal na svoji spletni strani. Obadva pa če 110 kg. To je kar veliko primerjavi z mojimi, ne vem, 75, 73 kg. Tako da zaradi tega 23. in je gospod Gedžo me vprašal, kdo je bil tist, ki te je pripeljal. Mislim, da je morda celo policist sam, ki je prišel na mesto incidenta. Mislim, da on tudi sam je spraševal o tej zadevi. Tako da danes pa Boštjan seveda odgovarja, kdo. Tukaj je samo del na odgovor, kdo. Seveda mene med letom 1995 in letom 2006 ne bi smelo nikdar in nikoli biti v Sloveniji, to je ena stvar. Vse tiste podatke, katere sem jaz tam izjavil, napisal na svoji spletni strani o policistih, o samemu gospodu Gedžetu, njegovemu sinu, njegovi družini, sosedih, še ne. Vse te stvari so plod spomina, katerega so mi pomagali pridobiti omenjeni ljudje. Sami policisti, kot gospod Gedžo, zaradi tega jaz te stvari idem kot pozitivne stvari. Sicer se to dotika nekje politike, ampak jaz sem odločen, da pri tej zadevi glavni politik bom bil jaz. In jaz sem tak človek, da te stvari, bom rekel, kar neko razsodno gleda na te stvari v takšnem smislu, da za tiste ljudi, ki so na moji strani, potem tudi naredi, kar je mogoče, da so zastopani na ravni, kakršno si pač zaslužijo, glede na svoje na svojo pomoč, udeleženost v tem samem projektu. Takole je zadeva. Gospodje in damo, katero boste slišali, so bili del, no, to so del ekipe že od leta 1995. Prvo se je začelo z enim gospodom, en samo te grupe je bil prvi, ki je s tem začel. Leta 1995 bil je zelo, to je novomeščan, tako kot sem jaz, bil zelo ambiciozen mlad fant, ki je hotel enostavno povedano rekel službo imeti. Okay, te prvo, ko sem preparal v Novo mest, je bilo gor pa dol, tako vse je bilo nekako, ni bilo glih, ne vem. Pa so se pa pošlihtali, fantje in punce so se pošlihtali in so začeli svoje življenje planirati. Plan so si ustvarili za življenje in tako naprej. In tam, ne vem, kdaj je bilo, ne vem, 97 ali kdaj, se je potem na konc tega videa, ker je, me boste slišali, odkorakam od grupe, kar nekaj minut traje, da pridemo mosta, do mosta tam me eden iz grupe dohiti in potem se lahko vidi, da iz pogovora najenega
jest demonstriram znanje o gospodu, ki je prvi bil v tej grupi, tukaj novomeški, ki je bila uporabljena za tako kot za notranje, kakor zunanje, se pravi za medslovenske relacije, prevoze, bom rekel, kakor tudi celo mednarodne. V nekaterih primerih so te ljudje mene celo spremljali na Tajsko in tako naprej, v Azijo in tako naprej. Gospod, ne vem, če je na tem videu in tako naprej, v Bosno in tako naprej. Se pravi, da so kar neki, se je šlo za nek, da so neki sveta videli, potovali in tako naprej. So zelo mladi, mladi, pa iste starosti, kot sem jaz. Nismo tako mladi, mladi smo pa itak, tako, ko se počutimo ljudje. Dama je mlajša, drugače pa fantje so pa moje starosti nekje. Tam okoli 50 smo, verjeli ali ne. Bili so pa pač, bom rekel, podaljšek, fizični podaljšek Ljubljane. To je gospoda Pahorja in politikov, ki so takrat vodili iz slovenske, iz strani Slovenije, celotno politiko glede tega postopka MK Ultra. Vsakič, ko so me pripeljali z Amerike, je bila to definitivno grupa, ki se je srečevala z menoj in potem so me pač vodili tle po Novem mestu, to je odvisno, kdo me je dubil in tako naprej. In fant, katerega sem identificiral, ker je pač hotel imeti nekakšno prihodnost, v Sloveniji je bila kar težka situacija še zmeraj takrat. Hotel pač, bil je pač ambiciozen, hotel biti nekakšen direktor neke tazga. No? In veliko ljudi si je pripomoglo v življenju s tem, da so dobili nekakšne nasvete za vodenje svojih dejavnosti, tudi finančne pomoči in tako naprej, druge pa so dobili tudi, so si izboljšali svoje prihodnosti s tem, da so koga preko kakšnih vez potem prišli na kakšno vodilna delovna mesta, tako napredovali so v službah in take stvari se zdegajale. Tako je Borut Pahor obljubil, Borut Pahor, veste, da je predsednik Slovenije, zdaj obljubil gospodu, katerega potem identificiram, povem, da je pač, kako se je steklo s to njegovo šolo in tako naprej vse to. Gospodu boljšo službo, mislim, ne vem, kdaj je bilo, ali 97 ga nekje tazga in pa je ta fant šu je Bentin je študiral ko nor. Si je učil in učil in učil z idejo, da si bo zgradil boljše življenje. Občudovanje vreden fant je res, novomeščan je tukaj, vsi so novomeščani v glavnem. Prijazni fant je, dobri fant je, punca, vse super, res, nimam ničesar negativnega, kakršnokoli stvar bi rekel. Ja, so pa bili veliko krat oni tisti, s komer sem se srečeval med tem postopkom MK Ultra, sprehajal, seveda zdrogeran, po novomeških ulicah, pa tudi v restauraciji so me pelali, tam je nekaj govoril, mislim, da je na tem, v tem, posnetku, sicer imamo vse posnetke posnete, vsa naša srečnja posneta. Moram priznati, kar je res, je res. Nekaj pa nimam posnetka, ker nisem hotel, da bi bilo posneto. Čistko bom povedal. Vse je posneto drugač. San Sebastian, to je bila restauracija, ki je že obstojala pred mojim odhodom v Ameriko. Bogovar je tudi o temu. Je pa tako, da niso imeli pa električnega stola. Tak, to je bil tak stol, tako jahalni, ki si se gor usedil, pa je bil, pa se je vrtel in tako naprej. In te fantje in punce, oni hoče meni pomagati, kakor se le da. To ni čisto tako naključno, da bi tukaj nekje bilo, ampak so se angažirali. Jaz sem kar velik del njihovega življenja, mislim, da kdor je bil okoli meni, okoli teh postopkov, se je mrsi česa naučil. Eden
od teh gospodov se začne zibati na stolu in to tak stol, ki je, kako bi rekel, bar, kot za bar, in potem on seveda me spomne, kaj je bilo v tem San Sebastianu. Tam San Sebastian, restauracija je bila zaprta enkrat, ne vem, pred mojim prihodom. Rekel se, da bo bilo tu, se pravi 2004, ki je tazga, ampak mislim, da je bilo celo tam do 2005 odprto. San Sebastian je bil na temu, mislim, da tam, ki je breg, mislim, da tam, ki je tam okolj glavnega trga, tam je bil ta San Sebastian pice so delali, pa so pa tu res priredili, če je tu ta restauracija, o kateri govorim, ker jaz sem šel v Ameriko 95. leta, ne? A, pa so pa tu res priredili, več dalje lepš, tak vrt je bil, pa tam so dali ta električni, ta jahalni stol, da so se ljudje potem s tem in tako naprej. Ja, vse so splanirali, vse so verili, kaj bo bilo z mano, verili so vse z moje hrtenico, kaj bo bilo in tako naprej. To so pač mehni pač ljudje, kot sem rekel, podaljšek te politične roke iz Ljubljane in enostavno morali so pač izvrševati tiste zadeve, ki so jim bile rečene, da se da se izpeljejo tako, kot so si pač politiki, pogosto zunani politiki tudi začrtali, da bojo stvari izpeljane. Ne? Ker boste slišali tudi stvari, v bistvu sem že sam pokazal na svoji spletni strani znanje o Tajlandu in tako naprej. V raznih eksotičnih krajih in tako naprej. So se znajdili zaradi mene in tako naprej v raznih situacijah. Tako, da to je to. To je samo odgovor gospodu Gadgetu. To je vse posneto v slovenskem jeziku. Jutro se bom pa še za to zadevo pobrigal, da bo, oziroma danes, ker smo že 23. sicer je ena ura zjutraj, da bo bila celotna zadeva tudi prevedena v angleški jezik. Ne. Je pa tako zadeva, ker sem bil res tukaj v bolečini, da nisem dobil morda tudi ene ure spanja. Včeraj po noč, tako da sem mogel, malo sem se sprehodil danes, k sebi sem prišel in pač z delom nadaljujem, ampak se zgodi to taka situacija. Ne? Se pravi, kdo, če hočete vedeti, kdo tukaj je enih par ljudi, drugače so bili pa tudi drugi ljudje, bili so ljudje iz celega sveta so prihajali v Novo mesto, niso bili samo te ljudje, to je pač samo ena grupca ljudi, ki je pač bila uporabljena tukaj. Oni so novomeščani, jaz sem tudi novomeščan in pač to je bilo najbolj nekje pri roki, da so jih pač uporabili za svoje namene. Gre pa enostavno za lušne, mlade, prijazne, zelo, zelo prijazne mlade ljudi. Zelo ljudi, ki so zainteresirani pomagati ljudem in tako naprej. Zanimajo jih starejši, zanimajo jih dobri odnosi v družbi. In tako naprej, in tako naprej. Hvala, ker v nadaljevanju bo lepo audio posnetek, tako da morda mislim, da je bila tudi mislim, da bo zadeva zanimala tudi novomeško policijo. Tudi zaradi tega bom to zadevo objavil. Tako da spoh, da se ve, da se razumemo, da ja, jaz v bistvu se ne sprašujem takih vprašanj. Bila so določena vprašanja, ki so se mi, s katerimi so me pred dvemi dnevi, v bistvu pred včerajšnjim, so me soočili in tako naprej in res je odgovore na te stvari, dejansko nisem imel, pa evo bom odgovor. Iz Novega mesta kdo, ok? Hvala lepa.
Dovečer, kako ovdje je korona je zovdje. Tako traje dve ure. Korona je prču, korona virus. Nema se budu strihka na patinu. Ne pazili pa jesu mislim. Da idem pratit, da izjava ko daje maske, ko to da učeš. Je bil žen. Stari, ja si ti pa kavo spiju, a ne? Kako pisam, ne? Ti mu bil žen, češ da bil žen. A, jo, ko bi ti ne. A, ne, kako iz tej do šubal, če prečana. Jo, ki to še se zorni. Izgina iz kadra, ko je pa sem bil, kje sem bil, kje sem bil, kje sem bil, Ne, kako se to obregne, kako to obregne, kar je sicer prav, če me eno kažeš, čisto. Torej, kot je bil res žajen, kot je pravi. Jaz res ne razumem, da pure, lapaš. Coffee to go, ne? Coffee to go, kašen to go, coffee. Če ti dejansko ne smeš nikjer spiti, in pa fangal, naj bi rad po enih interpretacijah šel tudi za tega, da se maske v naravi, bla, bla, he. Ne, ampak ti tudi kadit ne smeš, ko moraš ne smeš. Ne, kajenje je zdaj tako prepovedano. Kje? Ne smeš kadit. Vse povsod. V naravi? Ne, tu ne vem. V naravi verjetno še zmeni narabiš maske. Ne, uno, ko je bil. Mesno smeš. Lele, ne smeš prihajati. Po OPN je verjetno ni narava, ne? Še smem masko s nami. Rekreacijsko moč. Se itak je nima. Rekreacijsko moč. Itko dnevo, ne? Gremo, kako bi nima. Sam še zmeri pa nisem ono luk, pa gremo mimo policijske patrolje, brez maske, bla, bla, bla. Sam če bo to lepše, to je pa to malo bizarno, ne? Pa isto, ne, če laufaš, ne, če laufaš, stari, kaj imaš itak izdih, izdih, prešvicam se, stari, kaplično, stari, ti kaplico daješ 3 milijarde, tam več v en, kaj podi, ne, plus da si brez maske, pa s kolesom, čez mesto, brez maske, what is this, kaj je to? Razumeš, to je nesmisel, ne? Torej, ali vsi maske dol, ali vsi gor? Ne, mislim, meni je zunaj brez maske itak. Debilizem čist je itak, ampak če že rečiš maske... Ni nesmisel, to je biznes, to je tak biznes, da je grozo. Ne, to je nesmisel, to je, lej, to je... Ni nesmisel, dobro je. Ne, to je tako, da sam sebe deklasiraš. Ja, ja, ampak za tiste, ki so gor, za tiste pa lepš, da Boga ne ni. Vse to ti oca prav, ne, ko grejo na pauzo, stari, parlamentarci, hitak ti zda, čik, kaj pa, razumeš, sica se tam verjetno v nekem jargo spade, daleč od oči, ne. Si sem predstavljate, koliko je recimo Bezo se služi dnare, recimo 70 trgovine za prke, ti moraš tako internetom vrstvo. Kaj je to, kakšen biznes v korakni? V trgovinah ne moraš elektronke kupiti, samo preko interneta je lahko. In ti vse ti skrop, ki si ljudi, ki... Veš... Kako so... Res, zaradi... Res, bogati postavljajo. Ta malo človek, ima trgovino zakleneno, ponovati še kakšen denar ne dobi, niti da bi stroške pokril. Tisko mu je dajo najem, jaz sploh ne vemo, kje dobije denar, da sploh te stroške krijejo ljudje. Ej, pa kjer predsednik je Gatesu, ne, 10-15 let nazaj, veš kaj Gates je doburil že do 150 milijard, pa samo skanslal na polovico. Kjer je to bil to naredil? Nekaj se tako razlejno štule. Skoj se tukaj tazge, bo on se je zmanjšal, on je zmanjšal, kje je naredil fundacije, kaj na fundacije bilo pisao. Ne, 15 let nazaj smo njeno, 20 let skanslal, tako ko je Putin ostalo, bo tako se na zadnje sve. On je padel na drugo mesto, takrat, ki je fundacija, tako da je 30 milijard na fundacijo. On je zelo on nekaj tkanj, ki je prevzel. Takrat bi upomnil. Ne, ne, ali veste kaj je, ali vse tukaj se ne gre za to, da bi nekdo mu denar. Vse ta denar, ta denar pride in ta denar gre. Tu je v glavnem svet ljudi, katere država ustvari in potem preko teh ljudi dela prdela, v bistvu. Zato, da se vidi njih, zato, da se ne vidi država. Zdaj država čim bolj nevidna je, ampak za temi ljudmi, za temi milijardami dolarjev,
варианты и держава. Варианты. Ты все выехал. Не, не держава. Это наша корпорация. Вот, видишь, какой. Ти це корпорація, все то ясно. Я то я. Само до розчистування. Треба вікати державу. Чи є по-єбешку? Тіста держава, ти найбільш заслужила, і спит Америка. Спит са вони, тісті немці, американці, спит кашера є, фіна. Фіна се продаває. Ей, бо вони то ще повага спіла? Ідемо, я не вінку пи ура, але хоче їх далі. Мене поспешно, царкно, ще друг пошлось, не? А на бундля, так? Ай, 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 друга сезона ще. Сиди. Понял. Смысле, где спал? Пол, на купол, я. По катер по я, и царта дебу, а у Матенька пиздели. Как он? Пошлось. Матенька. Vem cá, tudo é regulador, são também, não é de novo. É um regulador, se você quiser. Mas tu nem uma turca, né, que copia, que dá, está aí, ou não. Ele não é só samba, prelice samba, tipo, o prega, pode ser. Hã? Prelice, sei. Já são pizza. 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 Mislim ti rekao da moraš se pol do devetih pa zasedeti. Ja. Sedi malo, 5 minuta. Ja, bilo malo. Cigaru pomoći. A sam zeti u službu, možemo da skuse do. Nisi ti na telekom, šta ti je? Još ću stopom ti da zicu skrešem u ovom zemlju što jedu. Še budem se sad sad čistim. Za tega da si lako dinamičan ostaneš, kad će mi pormeri da se šiti za sebe. Vi ste tu u finali soli, nekada što 500 euro za enda. Sad misli, veš? Ungo sam dubo enda, skriža, veš? I nekada je ferma kupila. Tak, tam pa nije počivanje. Sam moraš tako se zeti, obe noge tam nije še noge prekrižal. Sko se vanča, ne? Da moraš na polno sedeti, pa kad se nisi skozi doma, ampak je v redu, ne? Šolak, sumelo. In se zmatraš. Ne, se te začne, ne, po pari urah te začne križ bojati in piše 2-3 ure na dan maks sedenje na tem stolu. Kaj pa žoge une, veš, kolon? Isti kurec je to, ja. Ne, sem tam imaš pa hrbat na realnost, ker ne moraš pa na drugaci sedeti. Ne, s finali si isto. Ne, boš zaspal. Ne, s finali si, veš kak je v finali stol? Ja. To je tako osko sedalo. In je zmeteh. In samo v eni točki miruje. Drugače imam takole, skozi. Naprej nazaj levo, da jaz skozi. In zdaj ko žoga, v bistvu. Ti ga moraš centrirati guzico. Ne, da ne boš mladot, ne. Obe noge. Ne, ne žoge. Ne se kamače. Da ti vidiš v šoli, kako lahko na lesenem spalo se spiš. Jo, staj, to je 5-6 uro. Ne se pravi, ne. Ne, tu je v redu, pa ne zasliš. Ne, to ne moraš. 8 uro, jaz sem da pristavljam 8 uro sedeti na mestu. To je pizdo, staj. Ni šans. Čekaj, še nekaj. Če se bo ozno, da bo ozno. Lej, pa imamo pauze. Mislim, da tri ure se bo ozno. V Turčji, ajde, tri ure, čar si tu pet. Delamo, delamo, lej se pauze. Stajte, kako sedi tam zari, staj. Polno, veš, še višji od mene. Kako se stisnaš, mene? Če jaz bi pa lahko sedel. Kako ti bi nekaj opišče? Gdje je to prozir? A pa ko letiš, ne vemo, neko Australijo s temi... Bi se jaz nekako tu zdržio, da je 24 leta, mislim. Ajde, 12. Zajebano je.
14, tako. Jaz sem šel iz banka po enkrat na polnem avionu nazaj. Pa si dosti že od mene. Ja, je, bo je. Zdaj, dotakne se vsako pomelo, ajde. Prvo vseeno, ajde, ne, da ni tu bolenca, da tu staneš, malo pošetaš. Ne, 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 jaz sem pogledala preveč onih izkazali cenu, da bi se mi srečni. Praš, Ante, kaj sem jaz, ki sem moral v Maroku leteti. Čisto paniki, kaj sem možel. Žoko me je to lažo. Paš, me je to živo se, jo, letalo. Dale. Dajmo se se kaj pežiško in lupo. Dajmo se. Ja, ja. Ki se maje. Je to malo? Kaj vrde se gleda? Kaj vrde se, dokaj je nasmejana je gleda? Najboljši je glupo, ki smo šla. Zdaj bo nasmejana, itak tu će pekera. Ja, tu je, zdaj pa sam bolj dokoli. Kaj je najbolj, zelo? Najboljši je glupo, pač mi je razlagal, kako se vlaki pravila, kaj moraš tu izdelati, da pač preverja, da je še tle, ne? No, vsake 90 sekund mora en gumb pritisnati, da tega... Ušla je škofljka, pol ure dole. Mislim, pol ure sem bila v kabini, izmed dobro. Mislim, mora zbrgati, da bi pa zabrgati. Kaj mislim? Ja, tu znov mora biti. Pa, ti 40 do Ljubljana iz novega mesta, pa je tako imamo vaša stari. Pa da ne moramo slučiti. Zapravo ložna izkušnja, nekaj, smutno to. Se tu stravke priveš, ti že na vlak, jo? No, tu mene priveš. Tu mene malo zanimljivo, tu je pa ne priveš. Še kar je pogledati. Da vidim, bi se čuval. A u vlaku? Čilu. Ta, Mino Dučanović, neke bela zvijezda, bez sadio. Kukat je ono objavila, Rijad, pizga. Peri? 3 milijone do pol Marija, pa kupno 5 milijona, kličko mahto veliko mjesto u Džinovku. Kliči kliči. Ona je takav lepa i nije postala u brz Saudije i nije zda je jasno, ne? Ne znaje do Sarajevo, da je malo razlagala, ne? Kako je to mjesto se otvrlo, da mi tako kad mi nisamo, da mi nismo svi čisto u kurkah, da tu ženske, da nije čisto kukav se mi nisam, ne znam zanuditi, to da vidim kukaj ja će niti kukav mi nisam. Urijado. Urijado. Sara je razmjera, kako? Da je mesto, ja. Sara je razmjera. Ne, ne. Zdaj ne vem kakaj je zdaj, ampak zdaj je zmeri, mislim. Te ženske kad tu nosim, ne, tu se ti fila en dred od vas ima, ne? Kaj sam? Zdaj, zdaj što je što? Dobar, on ima tu gaz za vrućina. Ne, to pa teli ta vahabitizam, ki je v letu, veš, kaj Kur'an reče po krisne, ne pa za krisne, tu je pa sporno. Tako da, v puščavi ne moreš biti gola, ki te bo spržilo, razumeš, ja, pa... ne nimaš tu krem za sabo. Pa to je da to je gola, da to je, a? Pokriti. Pa veš, zakaj je zaradi vode, da ti voda ne hlapi tukaj s telesom. Ja, ja, vse imaš šli. Zdaj, što je to nos? Ja, znaš, to je to? A si biti u Savoj, evo? No, biti u Savoj. Jes, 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 Sarajevo je fenomenalno. Fenomenalno je zmeraj zlo, ampak kako je zdaj, mislim, še zmeraj je isto ugre zlo. Ja ne vem, če si ga videl pred olimpijskimi, ki zdaj nisem pravil, da ne čuje bo Sarajevo, da če ni več Sarajevo. Ampak jaz sem prvič bil 2-4, pa sem pa lejo 2-15. Ljudje so, mislim, kako je mislim... Normalno, veselo, odprto, imaš pa več, imaš turškega jezika, slišiš ne maravih, kot so oni, pa verni, kot ta je znanje. Pa imaš Arapine dal tu, pa Sanđake, ko so zasedali, i Lidžo skoro. Ok, še enkrat prosim. Kako, Arapci?
Ne, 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 Turke, ne? Ki so verni, imaš tudi nekaj rafta, imam Turki verni. Zdaj je rafta, ki so investirali. Ne, ne more biti. Del kasarne Maršal Tito je ameriška baza. Američane imajo noč. Sve, tu katastrofa je. To ne je da ne. Da je isti kolenka. Tu katastrofa je. Ampak jih ne vidiš. Tu ne moram verjeti. Ok, ne vidiš. Ja. Sam se zran tega, veš. Ava stalpa, ne? Tam je zdaj stalpica. To ne sporta štuga. Vse je oštimano, no? Maše, maše. U sve ti Jugoslavije bi ono zelo navadu da ne... A meni što ko sam? Ja, već u sve ostalo. Imaš neki neče bazo za nešto na Kosovo, ne? Ne, da je. Ajde, vi ga. Stavi, tu ti je maki sa ovim zelo. Ja, ovo ima zeta 780 milijona. Ko će naši? Tu bo sami pojeli, ne, mislim... Ne, mislim... Ne, mislim... Ne, mislim... U tereka je gore, stari sve to čalo. Po samiško mesto, glavno, še zmeri tu, drugu, sve je tu. Tako, ne moraš uvek niti džemo, niti... Lako malo me calo neki, potkaj ti kot turist, ne boš nikoli zaznal. Mora nekdo povedati, da bo se znal, ni nobene pari. Ne, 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 Nijete mi se nije ti ne govoriti. Kako je danas govorio ti ono na grevni kazeli? Kako je tamo? Kako su zove? Sada ste gospodili. Lej, tu su u bistvu Vasilij, ki se drži o Sarajeva. Ja, možda da se ne zove. Kako se ne zove? Niti lih dobar feeling. Zakaj ne zove? Sloni od devetih za pet. Ne, lej, združivanje neka omladine, veš, 17-18 let stare, džolo, kad je... Ja, to je navadno. Po 15 ljudi. Ne, pristanka. Sistok sred nema. Ampak ponočko se smakaj, ne, jaz sem šel več kot v meni dveh zimu, če si celo mesto. Kaj pravi, Jo, medveti. Medveti. Če si celo mesto se lahko smakaj, živ se v meni kot dveh, ne, v meni, ne, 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 Pa misliš, da bi bilo nevarno ali kaj, da bi lahko bravo lahko svet, zoške moramo. Mene mama mi se žela, da ne smem po tani hoditi v novo mesto. Ja, se mi nikoli ne zgodilo. Ja, lahko pa se, se je res, mislim. Zdaj, zadnji par let, pizda pa malo razmišljam, ko moram iti. Vse pizderije, če se kaj zgodilo, če še nekaj zgodilo, če je nič tudi pozno. Ne bo čez dan. Zdaj imam pa še prešlo. V redu je v Sarajevo, no? Mislim, generalno je super. Lansko leto pa je super. Ženske bi samo samo te pokrive, ali samo se čisto... Kje kač? Kakor je bilo, ne? Ko sem da pa 13 let stara. Ne bo tako, ne? Je radikalno bolj, ali kako je? So se radikaliziralo malo, ne? Do tega, kaj je bilo, ne? Eden na sto, da ti je Bakura nek fundamentalno. Da pa če mesto rata, ne pa se bo prej na tisoč, ne? Ja, ja. Malo več od tega, kaj je bilo včasih. Ja, ja. Ja pa če dalje reči. Ja. Zakaj s tem, s tom sestro... Vojna, tukaj si to je rekel, ne, palera. Skoj ne pusti, ali pod setine pusti? Rije, zato, ne, pa tu vse je vidjet. Pod setine pusti. Ampak to prosto, ne pusti, kot prijatelj. Iran je bil veliko bolj odprta družba, ne, pa družba čisto odprta. Rabija nikoli ni bilo. Pa, osmi na trgu ne smo biti, ne. Iran je pa pijel, ja ne bil... Kad ti stari odlok, kad se goni sprejema, niti ve, ni bilo, ja. Osmi je pomoč, to je bila, recimo, država na nivoju. Ampak bolj ekstra do deset. Ampak bolj da oni še zmeri za vsak dogodek. Ja, vojna, ne, radikalizacija. Ne glede na to, ali je vse oni grejo na... Prijavljajo, da ni tako pravo, da gledajo premočno. Boljše tema. Soglasje, ne daje soglasje. Tu je
potem jedajo s tem, da je recimo odr prevelik. Da se vlasti da po vsakem primeru. Ja, in oni grejo na te sestanke in rečejo... Katera to ura je? Katera koli? Mislim, tako San Sebastian je. Mi ne škri. Tam pa tudi, za San Sebastianu, zdravna trgovina, bogom, če to ne ženska, ki živi tam, pa ne dovolj. Dogodki tam. Včasih so bila pa skup žurka. Par let nazaj še, ne? V San Sebastianu. Že 20 let govorim, da se mi ti mesto ne vidi. Lanski december spet sva šla na koncerte. Vidla po 30 ljudi. Ne, kje še pravi. Kar je Harley Laufel, ni bilo panike. Kje smo vse zavlajali, pa smo se še do Harleja tam. Zdaj je Harleja pizda. On je celo ono svetljeno. Zdaj so dva pizda, tri, pas. A daj vam malo, še kar bil, še kar bil. Vse je bilo. Do 2.12 je Laufel Harley. Je, takrat je bil Barbie Jill. To pa so neki vmes je žena enkrat odprla, pa zaprla, pa dala v najem. Pa dobro, tisti bilo že druga pizda. Kuli naši sajti in vrtu, ko rečemo, da je zastanem, pa tukaj smo rekli, da je najče pa bil pa Kristal. Ne. Pa Tom Bartlow je pa bil... Ti si bil kasneje. Ne, pa vi ste meh iskače, razumeš? Ne, se Kristal je bil tukaj krat, čest. Ne, Kristal je še te. Ne, ne, Kristal je bil prej, do času, kar je klub bil Kristal. Ne. Je, je. Pa pokor je na klubu smo šli Kristalu. Kad smo bili vsi tam, kad sem vedel šminkali. 85, da se je Krkin klub zima, je bilo zadnje kaj delo. Ja, in takrat je Kristal... Kristal se je pa mislim, da odprl pa decembra 6. Prej bo, prej bo. Je bil pa kakšen drug, ne, Kristal moj bil, ne. Biskač. Kristal je kakško, ne. Nisem da še delal tisto, nisem še. A tako, ti tvoja vata, tako, ne. To je to, ne. Tako, tako, že opte roga. Roka pa tudi ne vem pol let, kako je to bilo, do kateri ure je to bilo. Ni bilo do dve živo. Ni bilo do dve, ne? Ja, ampak petki so bili živo. To so bili lokalni gostinstva, Krka, Gorjanci, ne? Ja. To on se ob 11. zaprl, Kugli se ob 10. zaprl, ne? Tako je. Sam petki so bili dle, ni bilo do 10. Ja, smo čisto živeli, pa še fajn se ne mi zdaj. Sam Tom je pa bil bajen. Ja, ja. Tom je bil, ja. Vedno smo imeli še kam za it, da si lahko do 3 zjutraj bil. To smo pa imeli. Bodi si Kristal, bodi si Tom, bodi si Krknik, Barbič. Ne? Plus kasnej Maršal, ko smo še iz Barbiča hodili Maršala diskati. Od Barbiča smo šli v Maršala. Je bil pa do 5 zjutraj. Zdaj je nekaj tako malo, kar je Big Star. Zdaj, ker se bi bil. In potem smo šli v 5, ko je bilo konc Maršala. Smo šli pešaka nazaj v proti Barbiču in zdaj, če smo šli prej z Maršala, smo šli še v ulico Bar, ki se je 5 zjutraj odprla. Tam se je en kafe spil do pol 6, Barbič je imel pol 6. Pa smo se posem prestavili še in dva. Ono, če smo celo noč zaglavili. Pa pol je bilo. Mel si to bo, mel si točka, da si lahko oblajal celo noč, ne? Zdaj pa ne moraš, ni šans. Kva pa, ki je za novlje delate? Se dobite tufi, ki je, ali? Nekaj časki, nekaj časki je to zelo. Tako vemo, te moramo ubeti. U ilegali bomo. Dobro, dobro. Lahko smo farmilano. Če ne bo bila ilegala, ne? Mi imamo vsako leto žur. Za novo leto. Čist vsako leto. In si lahko prineseš vse, kar češ, bom ga poklicil za zapravo. Če je na meni. Ja, zdaj, ne? Da vidim to socialistično. To ni socialistično, to je eklekticizem čisti. Žan je lik. Kaj spremeno je zavljeno? Tukaj moj Pink TV, moj Lavo iz video kaset. Se to priješ na trunga, ti si televizijali, ti si umeli. Ne, ne, on je imel Pink TV. On je tako naredil, on je posnel, veš Pink TV. Šibajo reklame, vse živijo. On je do video kaseto in celo dnevno odajo snemo. Ti zašel dobro. Kukar ima dan, lahko to pa metali, ko letiš. Pol je ono, dal... Lahko na avsenike, lahko na... Ti gledam, 10 let stare odaje od Pinka.
Razen ne bomo... Ampak ne bomo, da je on snemo oddajo. Ne, vse, pa se ne zreklamno vreče. Ob sedmih, daj loto, takrat smo ne uleteti, ker le gleda loto. Ne jebe. Puno glas in tu spremla totalnost koncentrirana. Pa rekel si. Rekel, skolata. Glas se pa bil ve te v Mina Mario. Ne, panje. Kako? Katero leže pa bolj, ki ste bil v Mina Mario? Mina Mario? Mina Mario. Zdaj sem bil 2003. 2003? Ja. Kako pa veš, da sem rekel, da sem jim namagal? Ja, sem te rekel, Bangkok, ne? A tu je v Tajskem? Na Tajskem. Bil sem pa tudi mi namagal, je. Čak, Myanmar je Burma. Burma, je. Pa kako je bilo tam kaj? Je bilo kaj, tako? Veš kaj, te sem bil po službo, smo bili tri dni na field tripu, tako da smo se vozili naokoli malo gledati. Jutri si bom prav v francoske šansone naštela, ko to pogrešam. Francoske šansone? No. Niti ne plati. Nemam ceno, to veže fero, de tu se to, ki se rema vi. De tu le žon, ki ma vi fero, nemam ceno, on to je parti. Jo. Če da poletje ne bomo smeli normalno živeti, pa nigde več ne bomo smeli normalno živeti. To vam povem drugo. Če se bo to zgodilo, pa bo, oziroma, kar se zdaj dogaja, in to ne pri nas morda, kar se dogaja v zunaj, to je zelo slaba situacija. Kukar kaže. Ej, zdaj me pa ne zajebavi. Kukor jaz sem po vseh statistikih, je pa ne znači. Ne, ne. A veš, tista tako da ne mi regulorde, da sem nekje druge parejo že. Poškodno, Biden, ki je rekel, da ima poškodno. To smo mi. Da je padel s psom, ki se je igral s psom. Ti se stvari imamo že pred 15 leti. A veš, kaj to pomeni? To pomeni, da se igrajo s temi... Biden s temi volitvami. Vse ne veste, kaj bo iz tega. Biden je car, ne se. Iz tega sploh ne veste, kaj bo ratalo. Biden je pedofil. A, ja. Ne, to ne bi rekel, da je. Ni, ne. Tu ni. Jaz sem gledala posnetke, ko se dotikal, ko je to... Ne, ni. Pedofil ni, veste, ampak... To je meni serovnja, čisto. Par mesecev pred septembrom 11. Ko je pa Al Gore, ki je bil demokrat, dal volitve dobesedno, na katerih je zmagal, v roke George Bushu, ti se je pa slaba stvar. Ne pravim, da je pedofil. Ampak pravim, da v Ameriki se lahko zgodi januarja 20, da bo on uradno postal predsednik. Tu je še 40 plus dni. In med tem se lahko zgodi še veliko stvari, med tem se zgodi lahko toliko stvari. V Nemčiji jih med po 600 na dan umre, zaradi koronavirusa pravijo. Po 600 na dan. V Sloveniji jih več umre. A rekel bi, da se že dogaja. Tako da, ne vem, kako bo to bilo. Danes je v Ameriko nastalo, ki je zna, ker včeraj smo mi še isti, zdaj so pa izdruženi še te države pred Ameriko. Jaz sem se včeraj s kolegi poslišala, je imela babica, tukaj v domu je umrla. Babica je umrla v domu, to je na omezu. To je zdaj mi nekoliko trebalo. Sama je bila sama, da to je pa v sobi, ne? Ja. In ga je pasala pač od teh zaposlenih. Od zaposlenih. Ja. In je bila, kaj pa bilo, je kar ni mogla hoditi, ali kaj tazga? Ne vem, pač, 93 let je bila stara. Če je bila skuša sobi, ja. Umarla je starosti, ti je včeraj letu povedala. Ampak so jo pisali pod COVID. Ni važno, umrla je ne zaradi COVID-a, od starosti. Ja, ampak pisali so jo pod statistiko COVID-a. Ja, morda imate oba za prav, ona ima 100% prav. Ne veš, mi so rekli. So rekli, da je umrla od COVID-a. Poznam po eno, ko si sladko jebe.
ona samo su. Nije Duri stule da piše od COVID-a, ne se pomagao kure. Učitno mi še premalo piše od COVID-a, pri zdravno, ne še mali milion. Ja, ampak to je pa za tega, kad folk ne more priti do zdravnika. Jaz ne morem priti do zdravnika, kad imam v šestu vnetu. Lej. Že en mesec. Lej, svi če te ubijajo, doma, da nas poračajo, da si bi bil COVID, ne moreš narediti nič. To je tako grozljiva stvar, zdaj, ki se dogajajo stvari, a vidite, koliko je teh znanih ljudi, da zginejo, zdaj si pa pomislite, kaj se dogaja dejansko v odzadju teh ljudi, ki niso, ki so manj znani, pa so se borili proti temu, kar se dogaja v Ameriki. Slabe stvari se dogaja. Kaj to govori? Znani ljudje zginevajo? Ne na znani ljudje zginevajo, ampak manj znani ljudje, za njih sploh ne veš, kaj je. No, kateri znani te zginevajo? A to mu kruze že dolgo nismo videli. Joj, listo si pogledajte kaj je, mislim tam. E, čeprav jaz sem pa enkrat v Ameriki gledala je tako en film, kako v enem mesecu v Ameriki ginevajo otroci, ful, pač tako, preveč otrok jih gine. In sem šla pol gledati prav v statistiko in res obstaja eno mesto v Ameriki, kjer otroci in ljudje zginevajo in nepojasnjeno, ne. Pa što smo Hillary Clinton, ne zelo. Ne vem, ne. Kaj nam bo stavne točke. Boljšo sosed ne bi bil. Kaj govoriš se o tem put, to je bio naš. Vse se ve, nisem mora nabit. Z Amerike govorijo, da imajo 800 štukov pod zemljo pizderije, takšne in onakšne. Zdaj pa kaj je res, kaj je res, da treba to še biti biti. To je pa kudo sobe, kudo pedofilizem ne obstaja. Tu se nas ne govoriti, no. U pedofilije u Ameriki, je, koliko to je. Čekaj, obstaja, obstaja, najveć v elitni srodi, ja. Ne v nekuriju. Ja, je se to taško. Ja, ne, tako da tu jaz sem nekaj zavajati, ne, ampak brzljivo, ne. To je v bistvu malo te brzljivo kompikamo. Ker je preveč tega, in se staviti ne da. Treba je sva prioritet, in to nije ena prva prioriteta. Prioriteta tisto, kar se dogaja. Ampak je pa treba dejansko za tu očistiti, samo tu. Cerkev, francoska vdaja, ne, kako so zataškavali tudi papež Frančišek, ne, dal to je iz Argentine, ne. Tu pa ne vem. Kaj je ubrano svojega škafa, da poslov v Franciji in tu naprej, pa kaj jih krče pošiljajo. Pred nas smo imeli pedofilske afere. Kupaj ja, ne. Ugotovil sem samo eno stvar, da tisto, kaj je cerkev prej delala. Tisto, da je popolnoma dovoljeno v takšnih krogih, ki so tako na temo nasprotovali. Bultar, satanizem, če obstaja, ali ne obstaja. Zagotovo obstaja. Če ima, če ima pa Hillary in Robe Krišu brnen dol, pa njena ščerka, pa, mislim, pa da je tu prepoznano kot okultizem, kult. Ne, misliš, da bi ona res ta, jesno, ta Kriš kazala v krišu? Ja, ja, vse je bilo, gač posnetko imaš, kapetan, na posnetek, ki jim naredi. Ja, se tu je pa to, ne, točno to, ne. Pa temo, jaz sem vem nič. No, zakaj bi šli na leto tlih, na Hillary, mislim, da ti prozlaga, lih, slučajno ne letim. Visokega ranga osebnost, ne. Zakaj bi to skoč prvo kazala? Ne, se ne vem, Kazala, če itak jaz, da sem pedofil, preprosto ne bom noben ga znakat pokazal, da sem. Ne? Prav bo hipijski znak, ja. Ne, dobro, da je okultizem, oziroma da se časti satana, to ni nič kaj tanske. Drugo je, me mater, je pa to tako močna elita, da karkoli bi preprečil, da ti sem kaj objavljen. Kaj je s tem narobo, če častijo satana, se častijo tudi Boga, pa muha med, da pa čisto. Dobro, mi ta religija enostavno ni priznana. V bistvu je res, no. Ja, ni priznana. V bistvu razlika danes je tako majhna lahala. Ne, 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 Tako imaš v Turčiji prepovedal PKK, pač ni priznana, ne obstaja, obstaja. Zdaj pa za ta satanizem pa res ne vem. Tu so hude obtožbe, ne, ampak to je govorka. Kje se mi za PKK najde? PKK seveda je. Ja, ampak ni prepoznana kot uradna, ni prepovedana. Ni se jo priznala kot uradna organizacija. Satanizem je sploh, ne razumem tega. Satanizem. Ti idiotiš satan, ja ni idiotizem. Idiotizem, ne. Zakaj? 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 Zdaj, tu je malo manjkalo. Kakšna oblika vere bi tu bila, sploh. Ja, zakaj ne? Zdaj se lahko v tem uvidi. Imaš manihizem, ki je konkuriral krščanstvo 2000 let nazaj. Res. Je malo manjkalo, da ne... Lej, tale, kaj imaš? Mišljenke.
Mitre. In bo Božji na kaj. Na. Ja. Ja. Maniheizem je častil oboje, luč in temo. Ja, Bog. Luč in temo, torej Boga in Satana. Abrahas je kao nek stvor, ki je obenem dober in slab, ne? In to so tudi ljudje častili. Pa imaš Bogu milo Boki, ne, ki zdaj ne hoče pripisati stečke. Stečke so tudi v Srbiji, Albaniji in Bosni, ki pač največ. Iz Bulgarije, ne, ta vera, ki se je... Bulgaro je v Bosni tudi, res? Ne, iz Bulgarije se je ta vera razširila, ne. Patari so bili recimo v Franciji, znano je recimo v Bogu, v Veroni, da so šli zažgat javno zadnjih 250. Zažgal javno v Vareni. Patarov, torej Petro do Marca. Bogumili, ne? To je vera, ki ima pripovedano. Ne, to je primerno, ne? Glej, na internetu, Bogumili. Skor ne moraš najti. Vero, ali se pošto ne redno. Krščanstvo, ki ima recimo samostane, družinske, mešane. Oči že imajo otroci. Tu v cerku, tu Rim ni dovolj. Potem je, ker je bosanski kralj Zvrtko, je tu podperal, ki so izvili. In zdaj, da ne bo prišla rimska, križarska, mislim, Rima, katoliška, vojska je v državo spustil koga? Frančiškane. Ampak so bili sam 50-60 let, ker so že Turki slučajno upadali in zato imamo mi Frančiškane v mestu, ker so pobegnili iz Bosne. Aha, a ne? Ne, imel so pa poseben red, ne? Torej, oni so prav zavračali elitizem, kardinale, razumeš, Rim so celo zaničeval. Se, če greš brat Primoža Trubarja, ne? Se je zato. So kaj on rekel za Vatikan? Kurbe pa pijanci. Vatikan je samo... Kurbe pa pijanci. Je samo orodje. Dekadence krščanstva, čisto. Ni krv krščanstva, to je korporacija. To je zapravo, to je kolonializem. Rimokatoliška cerkva ima največ ambasada na celem svetu. Vsaka cerkva ti je ambasada, če kako pogledaš. Edina slovanska cerkva je pravoslavna cerkva. To je tista v Moskvi, tam je vse kar je. Belgrajsko imaš, Romunsko imaš, pravom recimo, da tu recimo... Romuni so ti... Se strinjam, sem pravom mislim. Grki? Mislim, ne sem pravom, da oni dobijo, oni širijo svoje stvari preko svojih... Grško-katoliško cerkev, ne? Grška priznala papeža za razliko od, mislim, od teh. Od nas, mislim, od Rusov pa, od Slavov pa, Ukrajincev pa, slovanskih narodov. Priznali jo vsi, ampak ni pa njihov šef. Ne, ni šef, ja, točno. Za vami jaz bi raje živel, da bi to zanimalo vse to. Da bi papa že priznal, da nekaj še. Od tega ni naš. Osi ti pa Jurija 54 skregajo, vzhodnjaki na svojo stran, zahodnjaki na svojo, imaš 2 centra. Ja, sem bral o Rudolfu je članek v Mladini, ne v Mladini, na RTV, na MC. Jedan Rudolf, na našem? Drugem, ja, našem. To z besedami novo mesto omenjeno. Četrtem. Tako je bil ta drug. Mora bil četrti. Ono, vse povejo njemu članek takole dol kurba, a ni, ajde, što ga izmešam, da je bil tak, da ono tretjo kurba, novo mesto ni noto. Ja, tako Rudolf četrti. Ta kurec Rudolf, znaš. Znaš, što nam vidimo. Četrti, ni drugi. Četrti. Mislim, tam 1603 je umrlo nekaj dana. Ne, ni to tako. 1465 je na ovo mesto, on ga
Pa ko nije to ta ruža? Pa je 18. Pa nije, pa taj drugi, kje je pol četvrti u 32. Ne, pa Zihar je tak, kad sam rekao da kao on je bio zmešan, taj je bio zmešan. Naš je bio zmešan, naš je bio car. Sam je bio mula, sam je še prtuk. Bajem da je stream 200 umrlo, ne? Mi sam se ga ubil u Milano, ne? A ja? A ja, papa to res niste. Ustanovita, ne? Ustanovi Inverzo na Dunaju, ustanovi na ovaj... Ne, niste ga ubil Milano, če je na smrtni posli potpisal za Novo mesto. Pa ni to ta rudo. Pa ne, pa ta... Pa znovi mesto nima... Ta od Novega mesta je na smrtni posli potpisal, oziroma so se lepo naredili potpis možda. Gdje bo mesto ustanovljeno. Ni Milano bi mogli biti potpisal. To mesto je bilo tukaj pred Rudolf. Neko film taj pa glaja, ne vem. Pa novo mesto. Ne, ne, veš kaj, ta Habsburg mi gre na jedna kurac. Če to bi ga moral malo študirati. Biti ko? Kurac. Daj se razlagal, da so tle že koval pa nekaj. Kdaj bi nam mislil sve? 1300. Kdaj bi nam imel za razliko od vseh kranskih mest pismo dovoljenje. 650. To je bilo edino mesto na Kranjska, ki je bilo pismo dovoljenje, vse ostalo pa ustno. Ne? Ampak je na neko film to je naredil, ja, vse je neka legenda, le, tudi mislim, vse sem šal. Pa to je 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 pa te kluto pa imaš kurac. Kurac, ki čakal to je. Jaz pa celo prebral, ki sem vas zelo, ki je mnogo mesto vključil. Te kluto pa imaš kurac, le, mislim, tu tega je tudi. To je New York, više kurac. 3000 lei Doris. Antje, ura je. Veš da. Ne. Kaj to se daje? Kaj to se daje? Kaj, ura ne gleda. Ali pa meni. Da. Telefon je prav. 640. Doris. Ja znam sam krenuo pit da pridem na most, stari, 10 do 9. Cigaro pit. Cigaro pit da bilo kuće spavljeno. Ajde, hvala lijepo, lepo se najte. Ajde, lako noć. Pa sve da ne živio.
A gremo v isto smer, tak? Kje pa si? Na tega, ne? A ja, na Krki, ne? Na Krki. Vas Krka? Krka, Krka. In kaj, jaz živim pa... Mimo Bojnce, pa pa sem Dragoš, pa pa tu. Ja, kje pa ti greš? Kaj pa? A ti že skočiš po staje, aha. Zdaj te gledo je. Ja, ne. Zdaj, po Juliji ni koliko jem. Prosim? Zdaj, po Juliji ni koliko jem. Veste, da sem opazil, da velik vese mnogo mesta, ki je posabno jem. Zato sem zelovan. Vidim, da veste, da ste kar namazan s tem znanim. Novobeškim. Prosim? Na ti lahko. No, ja, no. V glavnem moralo bi biti na ti, ne? Ja. Vidim starost in vsega, ne? Ja. No, a ti znaš veliko mnogo mesta, ker se menš v pasanje, ne? Ja, ja. Ja, to se prav spomni, ti se nekakšen zgodovinar neki kazi, ne? Tale je pa, ne, ampak imaš prav neko šolo tudi za to, nimaš? Ne, pedagogiko pa se sociologijo kulture. Ja. Ta gospod je pa bil v Borni, v Tajlandu in tako naprej. Ja. On je pa končal takrat, če se prav spomnim. Se pravi, da bi moralo biti tam v nekem 2001 univerzitetu nekaj tazga. Ker je pa prav zanimivo, ker on je moj star. Ja? Ja. No kaj, 60 od 60. Oni starejši, zem ti. Ja, oni starejši. Ja, to je prav zanimivo, ker oni pa takrat se spomnim, da je nekaj, da je eno šolo končal takrat, se pravi, da je ob delu nekaj študiral, nekakšno univerziteto. Ne, je ob delu, da je rekel, ne včera, vsi to. Zaslevo, ne? Ma jaz bi vam kaj še malo s vami. Aha. Je zanimivo. Zanimivo film ste. Kaj pa blondinka je, kako sem nekaj pizdarije delal vam. Kjera se spomnim, bila je neka blondinka. Ne. Pa ne z vami, ampak. Ne v vašem timu, ampak. Bila je, pomem, da se dobro je bila, kaj je bilo. Se vem, kaj je bilo. Daj. Daj. Tale punča zdaj, ki je, ki je bila tukaj, ona je vedno bila del vašega tima. No, ne, ti da bi dve leti. Ah, več. Ona je mlada. Je, ampak več, več. Ne, vidim. Da bod na kupom. Da bod na kupom. Kupom se vprašala, da je tu leti. On se gre vprašala. Kaj, tole tukaj? Da. No. Še ne se gre. Maj, ne, bez do 6 let. To je 5 slunca. No, ne, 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 ne. Pa ti celo imaš tam, ne? Ja. Kjer ga tam smo? Tisto tu. Iz Tardinova sem, tam sem se... Tam sem zdravil, tam sem se v bistvu tem veliko se našo tiče. A veš, kje je bila Tardinova smer? Jo, štiri. Tam se je to tiče... Tisto smerljive, zato je to tiče. Ja, si to stara tiče, ki je... No, štiri je zdaj smo banka. Veš, kje je banka, ne, Ljubljanska? Ja. A še Ljubljanska je tu zmena? Še, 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 še. Tam zraven naslednja ta hiša med banko. Ja. Mislim, tu bo naša hiša med Grimci, tu bo med nami. Ja. Gdje pa na Krki, daj na si? Kako se mediš? Kaj sem to za muzet? To so to. To se bom tam izmozen, tam je, tam ti je na Majde Širca bo šel tam pod morsko. Ja, ja, ja. Se sosla, adio. Hvala, lepo je bilo, adio.